jaz doživljam morje na čisto drugačen način kot kontinentalci. Njim je romantika, ko gremo mi van. Ma nam, mi moramo pa najti sami to romantiko tam na morju, da nam je to del všeč. Stane se zjutraj in zvečer se gre spat in cel dan treba delati. Sem Silvano Radin, ribič iz Kopra. Doma na vasi, ko sem živel, jaz sem bil svoboden. V fabriki pa te svobode, kot sem imel doma, nisem imel. In sem mislil, da bom tu dobil neko svobodo. Vse, če gledam tako v nerokovajih, svobodo sem je dobil. Ampak sem dobil pa dosti nadrejenih. Predvsem v vremenu, v zimi, potem vetrovi, valovi. In ta igra z morjem, sem jih mogel kar dobro poslušati in biti priden, da sem lepo prišel do penzije. V 86. leta sem zapustil službo in nekako smo se dogovorili z ženo doma, da bi bilo najboljše, da si vzamemo en lasten čoln in da bi si lovili svojo lastno ribo in naši lastni ribarnici prodajali. Poklic ribiča, hočeš, nočeš, počasi upada. To, kar pride gor v mreži in pride na barko, to mi je dala narava. Več ne morem vzeti, ni odvisno od mene. Jaz, kar je odvisno od mene, sem vse postoril. Če ribe ni, je ne morem uloviti. Če je manj, pride manj na barko. Je pa vsega manj. Ni tako, kot je bilo. Enostavno, počasi ne bo se dalo več preživeti s temi ribami, ki si jih lovi. Meni se mi ni še zgodilo v teh 30 letih, da sem prišel na pomol in da sem stopil na barko, pa sem si rekel, danes pa ne bom šel na morje. Je način življenja, ki ga živiš z morjem, z čolnom in mi ni žal v vseh teh letih, zdaj imam 63 let, niti trenutka mojega življenja. Thank you.